ki se bo znala spopadla seveda z izkušeno kolegico Majo Tič. In bomo videli, koliko metrov bo katera boljša. Majo Tič 56 metrov. Tole je skok v finalu Nike Križna. Nika Križna je skočila manj kot Majo Tič. In zdaj boste odločila Tine Bogataj in Tomaš Portik. 54 metrov, 54 meters for Nika Križnar, torej Maja Vutič.